pa je razlika, če je recimo avto starejši ali pa novejši? No, razlike seveda nastajajo, ne, koliko se pogovarjamo o vozilih, ki so brez te novodobne elektronike, torej vozila starejša od odvisnega razreda, ne, 10-15 let stara vozila, nižjega cenovnega razreda, ne, imajo te elektronike manj, recimo 20 let ali več stara vozila, ne, še manj podobno, ne, so zdaj vsa novodobna vozila, ne, res bogato opremljena, ne, z raznimi računalniki, za te nas najbolj skrbi. Kaj od tega pa se sploh da popraviti oziroma česa se sploh ne da? Torej, vozila so v osnovi grajena na način, ne, da so dokaj varna, ne, proti raznim zalitjem, kratkokrajnim zalitjem, pljuskom vode in podobno, imajo poskrbljeno za res tesne spoje, kvalitetne spoje, marsikateri računalnik je tudi kvalitetno obdelan, zalit, v neko pač zaščito, ampak ne, tukaj je pa šlo za dolgotrajno poplavo, a ne, in v dolgotrajnih poplavah je pa recimo podobno, a ne, kot če bi recimo potopil računalnik, ne, za nekaj ur v vodo in ga potem v to blatno vodo, pa bomo fekali recimo, ne, in ga potem poskušali nazaj oživeti, ne. Marsikdaj so zunaj bila tudi toliko pozorila, da se vozila ne sme štartati, kar je pravilno. Tudi varuhinja potrošnikov se opozarjala, da se teh vozil ne štarta, kar je lahko res usodno, tudi v prvih trenutkih predhodno je potrebno sušiti in temeljito na nek način s neko vleko prepeljati do strokovnjaka, da se ga potem pravilno loti. Ampak kljub vsemu, težave ostajajo predvsem v predelih, kjer je kjer so pač občutljivi kontakti, občutljive računalniške komponente in podobno. Recimo, vsi ti kontakti lahko korodirajo in v nadaljevanju, veste, vozila so danes upravljena z razno, z recimo rahlimi spremembami v elektronski napetosti, ne, in ogromno s tem udeluje bolj preko elektronike. Recimo, v drugih imamo že samo ročne zavore, ki so samo elektronske. V avtomobilih imamo ogromno neke pirotehnike, varnostni pasovi se zategujejo na osnovi pirotehnike, airbagi se krožijo na osnovi pirotehnike in podobno. Naj se tak avto začne nenavadno obnašati po prometu zaradi slabega pristopa, slabega popravila in ga pač nenadoma zanese v drugo vozilo ali v hladejše kot hujšega, dejansko res lahko hitro pride do nepredvidenih nesreč. Ja, prav ta varnost naj bo poudarek te oddaje. Nekatere se torej dele da popraviti, nekatere ne, ker je predrago. Največ skrbi pa vzbuja prav to dejstvo, da vozila lahko potem niso več zanesljiva oziroma niso več varna. Kaj konkretno gre lahko narobe, nekaj ste že omenili, kar lahko ogrozi varnost pri cesti, čeprav je na prvi pogled vozila lahko videti čisto v redu. Je res, da se lahko sproži ta varnost na zračno blazino kar tako med vožnjo? No, zadeva ni ravno tako preprosta, ker nekaj varovalk so tudi proizvajalci predvideli, da do takšnih sproženj ne bi prihajalo kar vse povprek. Ampak res pa je, da se je veliko govorilo že o tem, na kakšen način pristopiti k pravilu reševanju vozil, ampak premalo se je pa do vse do zdaj izpostavljalo predvsem ta varnostna vidika. Zato smo tudi podali to pobudo, opozorili pristojne, da pač na svoj način ukrepajo in poskušajo zagotoviti, da bi takih normalizacij. Koga ste opozorili? Ja, izpostavili smo, se pravi, to problematiko na ustrezne organe, se pravi, na eni strani so recimo ravno zavarovalnice tiste, ki rokujejo z večino potopljenih vozil, ki so bila zavarovana. Na drugi strani je pa vsaj v tej fazi tržni inšpektorat tisti, ki mora skrbeti, da do prodaj brez vednosti, da gre za potopljeno vozilo, ne bi smelo prihajati. Pa ste že prejeli kakšne odziva, pripravljajo kakšno ukrepe? Ja, tržni inšpektorat se je k sreči ustrezno odzval in naslovil to isto problematiko na pristojne ministrstva in regulatorje, da poskrbijo v bistvu tudi ustrezno, za ustrezno zakonodajo na tem področju.